Poglejmo si drugi primer in temo zelo odkar tega prvega oklepa, ki je na, na minus 2. Se pravi, tukaj spet množimo med sabo te eksponente. Torej imamo a minus 1 krat minus 2 bo 2, potem b, ne, se pa spet malo stvari pokrajšajo, se pravi, je stale je 2 spremenjeno v 1, pa ta šterka v dvojko. Se pravi, dobimo b na minus ena polovica. Ne. Zelo pozoren je, treba biti na te le pred znake, tudi jaz se. Um, kdaj zmotam. Uh, potem a na minus 1 polovico krat širi, se pravi to je a na minus 2, potem pa b na spet širi, ulomijo 2, pa 2. No in potem imamo tukaj le deljenje, pa gdemo zapisati, da je to vedno deljenje, uh, spet odpravljamo ta oklepaj, oziroma potenciramo. 1 šestina krat 3 polovice, to je. Um, Tri, dvanajstine, tako je, ja, no in b na minus, potem petnajstin. No, zdaj v naslednjem koraku bom pa tole po računu, ali ne s pravilom za množenje, potem z enakimi osnovami. In tukaj le vidimo, da je samo ena na dva, pa ena na minus dva, tukaj le. In kaj to pomeni? Pravi, če moram zdaj sešteti, dobim a na nič, kar je pa enako, ena ne, in tega potem nepišem, ker karkoli množena z ena bo vedno tista vrednost. No, b, ne, b minus ena polovica, pa dve, ne, se pravi, če bi tole razširil, bi dublo podkole, štiri, se pravi, dobim b na tri polovice. No, zdaj pa tole deljenje, ali pa če lahko zdaj ali pa če lahko zdaj to spremenimo v množenje, in sicer tako, da v eksponentu v potenci spremenimo predznak in dobimo A na minus, a ne pa da je moženo ukrajšati ena četrtina, pa B na zdaj na plus, ali pa ni več tega minusa. 15 šesti. No, zdaj imamo tukaj a na minus eno četrtino, B moramo pa še poročunati, tako da ne smeš spet množiti, potem z enako osnovo, eksponente, da seštejemo, da je na skupni imenovalec, tako da moramo dobiti 3, pa tole krat 3. Se pravi, 9 plus 15, ne pa 24. Se pravi, B je 24. Šestin, oziroma to lahko še krajšamo, ne? se pravi 24, če tole pokrajšamo, 24 deljeno 6, to je 4. Se pravi, to je zdaj končni rezultat.